vse je ekstaza. Ekstaza smrti. Zlati stolpovi zapadne Evrope, kupole bele. Vse je ekstaza. Vse tone v žgočem rdečem morju, sonce zahaja in v njem se opaja tisočkrat mrtvi evropski človek. Vse je ekstaza. Ekstaza smrti. Lepa, o lepa bo smrt Evrope, kako razkošna kraljica v zlatu. Legla bo v krsto temnih stoletij. Tiho bo umrla, kot bi zaprla stara kraljica zlate oči. Vse je ekstaza, ekstaza smrti. Ah, iz oblaka rdečega, zadnjega sla, ki ohranja Evropi še luč, lije kri v moje trudno srce. Joj, in vode ni več v Evropi. In mi ljudje pijemo kri. Kri iz sladkih večernih oblakov. Vse je ekstaza. Ekstaza smrti. Koma rojen, že goriš v ognju večera. Sa morja so rdeča. Sa morja polna krvi. Sa jezera. In vode ni. Vode ni, da bi pravil svojo krivdo. Da bi pravil svoje srce človek. Vode ni, da pogasil bi z njo žejo po tihi, zeleni, jutranji prirodi. In vse je večer. In jutra ne bo, dokler ne umremo. Ki nosimo krivdo umiranja, dokler ne umremo poslednji. Je v to pokrajino, še v to zeleno, rosno zeleno pokrajino. Še v to sonce večerno boš zasijalo s pekočimi žarki. Še v to. Morje preplavlja zelene poljane. Morje večerne žgoče krvi. In rešitve ni in ni. Dokler ne padeva, jaz in ti. Dokler ne pademo, jaz in vsi. Dokler ne umremo pod težo krvi. Z zlatimi žarki sijalo bo sonce na nas, evropske mrliče. Spoštovane preživele taboriščnice in taboriščniki, tovarišice in tovariši. Vsi gledalci današnje spominske slovesnosti ob dnevu spomina na žrtve holokausta. Lepo pozdravljeni. Letošnja slovesnost zaradi pandemičnih razmer ponovno poteka v virtualni obliki,
ki jo omogočajo sodobne tehnologije. Kljub vzpostavljeni fizični distanci se bomo danes kot ena entiteta spomnili najbolj temnega obdobja v nedavni zgodovini. Z današnjo slovesnostjo se spominjamo ljudi, ki so zaradi svoje drugačnosti, porekla, bolezni, vere, postali žrtve nacističnega totalitarnega nasilja. 6 milijonov ljudi. 6 milijonov nezaključenih zgodb. Neskončnost neizsanjanih sanj in neskončna praznina v srcih ljudi, ki so ostali za njimi. Pozdravni nagovor ob današnjem dnevu spomina je oblikoval gospod Jani Alič, predsednik koordinacijskega odbora žrtev vojnega nasilja in član predsedstva Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije. Spoštovane taboriščnice, spoštovani taboriščniki, ukradeni otroci, zaporniki, begunci, izgnanci, talci in druge žrtve vojnega nasilja, partizanke in partizani, aktivisti in vsi, ki spoštujete vrednote narodno-osvobodilne vojne. 27. januarja 1945 so vojaki Rdeče armade v zloglasnem koncentracijskem taborišču Auschwitz osvobodili 7600 jetnikov. Združeni narodi pa so ta dan razglasili za dan spomina na holokavst. Dan spomina na holokavst je spomin na vse žrtve genocida med drugo svetovno vojno. Med žrtvami takratnega genocida je bilo največ judov in prav holokavst nad judovskim prebivalstvom je bila najbolj skrajna oblika genocida. Med žrtvami genocida med drugo svetovno vojno brez dvoma štejemo tudi Rome in Sinte. Mi pa se ob 27. januarju spominjamo predvsem slovenskih internirank in internirancev, ki so trpeli in umirali v nemških, italijanskih, madžarskih in ustaških koncentracijskih taboriščih po vsej Evropi. V koncentracijskih taboriščih je bilo med drugo svetovno vojno skoraj 59 tisoč Slovenk in Slovencev, največ na Rabu, kar 15 tisoč. V Auschwitzu jih je bilo 2350 in več kot polovica jih je končala v krematorijskih pečeh. Največ Slovencev in Slovenk je umrlo v tržaški rižarni, podružnici Auschwitza. In sicer več kot 3 tisoč. Njihov pepel pa so raztrosili v Jadransko morje. Večina mlajših niti ne ve, koliko njihovih prednikov je med drugo svetovno vojno končalo v plinskih celicah, bilo sežganih v krematorijskih pečeh, nasilno pobitih, umrlih od lakote in bolezni, ker jim o tem v šoli nič ne učijo. Davek je bil visok, kar 13 tisoč se jih ni vrnilo iz taborišč. In k tem številkam je treba dodati 80 tisoč ljudi, ki so bili po zaporih, naj spomnim samo na Begunje, Stari Pisker, Mariborske in Ljubljanske zapore, pa 20 tisoč ljudi na prisilnem delu, konfinaciji in vojnem ujetništvu, ter ne nazadnje 4 tisoč ustreljenih talcev. To je bil davek, ki so ga naši domoljubi žrtvovali za to, da imamo danes svobodno Slovenijo. Ob vsem tem smo lahko zgroženi, kar se danes dogaja v naši Sloveniji. Pojavljajo se ljudje, celo v vrhu slovenske politike, ki hočejo spreminjati našo slavno zgodovino, ko zaničujejo partizanski boj in zagovarjajo domobranstvo in kolaboracijo. Prišli smo celo tako daleč, da moramo na javni televiziji poslušati in gledati laži pisuna, ki stalno potvarja zgodovino. Zadnji tak primer so Dražgoše, ki so po njegovih lažeh postale verjetno edini primer v vsej zgodovini vojskovanja, kjer se za zločine okupatorskih enot krivi njihove nasprotnike. In k temu prikimavajo celo naši najvišji predstavniki države. V vsakem primeru so zagovorniki partizanske krivde v Dražgošah naša nacionalna sramota. Zato moramo ohranjati spomin na naše žrtve vojnega nasilja, na partizanke in partizane, na zmagovito zavezniško koalicijo, katerega del smo bili. In ohranjanje spomina in vrednot NOB naj bo tudi opomin,
da se kaj podobnega, kot se je dogajalo pred 80 in več leti, ne bi nikoli več ponovilo. Samo za en sam večer bi rad glavo na prsi ti položil spet, kakor včasih bi ti rad potožil, razkril ti žal. In svoj nemo. O mama, če kaj se so delali z menoj. Isus mi kri je bruhala na tla. O mama, če mi da bi tu bila, bi moj krvavi obraz v dlani zajel. Zapela. Veš, mama, rad bi ti napisal pismo. Poslal bi rad vsaj kak pozdrav. Že dolgo je, odkar več skupaj nismo. Da bi le to lahko ti rekel, da sem zdrav. A kam naj napišem? Ste doma ostali? Jaz sem še srečen, ker sem jim ušel. Le kaj ste boje? So te kam pregnali? Te v Šleziji morda je glad i žal? Kjerkoli si, povsod sem jaz s teboj. Povsod je s tabo moj pozdrav. In kjer sem jaz, si tudi ti z menoj. Zato ne misli, da sem sam ostal. Morda nikoli več ne bova zrla si v obraz. Vendar nikdar ne bom pozabil na te. A želel bi, da ne utihne prej mi glas, dokler ti ne porečem, glej, ta svet je tudi zate. Sini moji, moji fantje zlati, ki borite se v gorah, naj ne bo vas zame strah. Zdrava sem in delam spet pri vas.
A v zaporu mi bilo je, kot bi konji me steptali. Z mano so tako ravnali, sini moji, moji fantje zlati, da bi skoraj vam umrla, mati. Sini moji, moji fantje zlati, krila bi vam morala ob rojstvu dati. Krila in roke mogočne, kakor hrasti, ki nad vami zdaj šumi. Pa sem dala vam le eno srce. A tega iz prs izrujte in viharjem ga darujte. Sini moji. Sini moji zlati. Vas bom še gladila po laseh. Če ne vrne se noben od treh, sini moji, moji trije fantje zlati. Žalostna bo, a ponosna vaša mati. V današnjem omnipotentnem času je še toliko pomembnejše, da se res dobro zavedamo pomena preprostih besed poljske pesnice Wisławy Szymborskie. Dlan, 27 kosti, 35 mišic, kakšnih 2000 živčnih celic v vsaki blazinici naših petih prstov. To je čisto zadosti, da napišeš Mein Kampf ali Medvedka puja. Ali pa če uporabimo nam bolj poznane besede Vinka Möderndorferja. Treba je vedeti, da so odločitve in odločitve. Kajti tudi v prelomnih in težkih časih, ali pa predvsem takrat, je v ozadju vsakega vedenja osebna odločitev. Kdo si in kdo boš, ko bo tega konec. Te odločitve te opredelijo kot posameznika in opredelijo tudi tvojo pot skozi življenje. Podpreti človečnost, človekove pravice,
boriti se za ohranjanje posameznikove človečnosti, upreti se zatiranju, krivicam, pohlepu, težnjam po moči in prevladi. To so pogumne odločitve, ki jih lahko sprejemajo zgolj pogumni ljudje. Naša dolžnost je, da sprejemamo pogumne odločitve. Naša dolžnost je, da smo glas vseh tistih, ki jih več ni. Moramo ohraniti spomin nanje, kajti v teh spominih živijo naprej. Hkrati pa so spomini in izkušnje iz taborišč pomembna informacija o vseh ekstremih, ki jih je zmožna človeška vrsta za vse generacije, ki še prihajajo in tiste, ki jih še ni. Arbeit macht frei, ne, se imajo tist napis, delo osvobaja človeka. Pridemo noter, jaz vidim eno kolono ljudi s črtami. Nemčijo so nas pobrali in dali v tiste živinske vagone. Nisi vedel, kaj boš, kam te peljajo, ali greš delat, ali kaj ne. In ko smo prišli gor, to ta prva stvar, smo morali vse pustiti, vse se slečiti. So ti dali no flajdo, kaj vem, jaz se ne hlače, no, in eno tako, kako bi rekel, tak predpasnik, črn s štrajfom. Čisto enostavno so nam dali druge obleke. Ruto in številko. In ko smo prišli tja, nisi bil nič več. To je bil umor tvoje duše, rekel ti. To je vse. To sem bila jaz, številka, brez nič drugega, ne, niso nas nič klicali ne po imenu, ne nič, niti po številki pravzaprav, vse smo bili tam nič, živina, ali kaj sem, kako bi rekla, še ovce tukaj pa krave imajo svoje ime in jih imajo kmetje radi. Že sama misel na to, da bi se to lahko zgodilo moji mami, moji sestri, meni, me kar navdaja z grozo. Najhujše je bilo, če število zapornikov se ni ujemalo, je kdo manjko ali kdo pobegnil, takrat se je zgodilo, da smo bili lahko tudi cele noči na apelu, v mrazu, temi, držju, zelo, zelo hudo. Delali pa smo po taborišču, težka dela, preganjali so nas ob zelo, zelo hudi lakoti. Tam so me mučili, ujebilo zgvardo, najprvo z elektrošoki. Krutost, ki je mi verjetno ne bomo nikoli doživeli in ker si dejansko ne predstavljaš, kako je na svoji koži tako stvar pač občutati, to nekaj groznega. In jaz bi želela mladim samo to, da ne bi nikdar več vojne bilo, da ne bi morali pretrpeti te stvari, kot smo jih mi. Da imamo čim več takih dogodkov, ne samo nekih numeričnih v bistvu predstavitev, koliko ljudi je umrlo, katerega leta se je zgodilo, ampak dejansko čim več teh zgodb slišati, zato da bomo vedeli, da pač in se iz zgodovine nekaj naučiti, da ne bomo ponavljali. Torej, zgodovina je tu, da se iz nje nekaj naučimo in mi lahko sem razvijamo dobro vest, dobro mnenje o vseh ljudeh, da se naučimo ne razlikovati ne ljudi, ne po rasi, ne po nacionalnosti, ne po veri in da se naučimo sobivati. To je najpomembno, sobivanje. Ker težko je živeti s tistimi težkimi spomini. Lepi spomini pa so na naše tovarištvo, na naše, kako smo si pomagali v zaporih, kako smo bile uporne, kako smo ljubile svojo domovino, dejansko smo jo ljubile. Ohranjanje zgodovinskega spomina je pomembna naloga zgodovinarjev. Med skrbnike spominov in človeške zapuščine sodi tudi zgodovinarka dr. Katja Širok, nekdanja direktorica Muzeja novejše zgodovine Slovenije in predsednica Slovenskega odbora Mednarodnega muzejskega sveta, raziskovalka in docentka na Ljubljanski filozofski fakulteti, ki je pripravila današnji slavnostni nagovor. Spoštovane preživele in preživeli koncentracijskih taborišč, potomci žrtev koncentracijskih taborišč, spoštovane tovarišice in tovariši, dragi prijatelji,
Leta 2020, na 75. obletnico spomina na osvoboditev koncentracijskega taborišča Auschwitz-Birkenau, se je približno 200 preživelih udeležilo spominske slovesnosti pred spomenikom v taborišču. V hladni januarski noči, obkroženi s pomembnimi in vplivnimi voditelji iz celega sveta, so se njihove besede nikoli več slišale mogočne, pomembne in večne. Skoraj da kot kredo, da se bomo kot družba opredelili za človečnost kot glavno vrednoto. Da ne bomo pozabili na grozote vseh vojn in predvsem, da bomo znali bodoče generacije vedno vzgajati bolje. Spomin in izkušnje preživelih koncentracijskih taborišč, glas pričevalcev, grozot, nehumanih poglavij iz človeške zgodovine so bili tistega dne v središču svetovnega dogajanja. Bile so poklon preživelih v onostranstvo, bile so poklon družinam in prijateljem, bratom in sestram, vsem trpinčenim in umorjenim, ki se niso nikoli vrnili domov. O priložnosti je zgodovinar Marjan Turski, tudi sam preživeli zapornik koncentracijskega taborišča, ponovno spomnil vse prisotne, da se Auschwitz ni pojavil od nikoder. In citiram, seveda se ni pojavil od nikoder. To se morda zdi banalna in velikokrat zapisana ugotovitev, vendar vsebuje globoko in zelo pomembno konceptualno okrajšavo, ki jo moramo razumeti. Konec citata. V primeru Turskega se lahko vrnemo v Berlin 30-ih let. Sprehodimo se po mestnem parku in se ustavimo pred klopco, kjer se je nenadoma pojavil napis, ki je pravil: Judom je prepovedano sedeti na teh klopeh. In tu se pojavi razmislek, nelagodje ob izključevanju in neprijeten občutek, a vseeno tudi olajšanje za posameznike in člane skupnosti, ki niso bili del judovske skupnosti. Če se v nekem istem obdobju premaknemo 700 km južneje v nova ozemlja kraljevine Italije, nas enako ne sme presenetiti napis, tu se govori samo italijansko in izguba slovenskega jezika v javnem življenju, izbris slovenskih imen iz rojstnih knjig, torej smešanje in blatenje vsega, kar je bilo v državi legitimirano, kot tujerodno. Zaukazano in prepovedano, omejeno in regulirano, po vedno ostrejših in prirejenih zakonih. Tu ne govorimo več samo nekih malih dejanjih kršenja človekovih pravic, nepoštenja in neprijetnega. Govorimo o nečem, kar je v nekem trenutku časa postalo del vsakdana, ki ga je država prilagajala svojemu krogu veljakov in množicam podpornikov. In seveda je tu na mestu vprašanje, ali so te navdušene množice v 30-ih letih ali v nekem drugem obdobju, ki so verjele v delo vladajočih struktur, v resnici razumele situacijo in sisteme, ki so jih podpirale. In ne nazadnje, jih danes, 77 let kasneje, lahko soočimo s konformizmom posrednega sodelovanja v stroju smrti. Ko govorimo o izključevanju posameznikov, ki prerastejo v izključevanje in blatenje skupin, govorimo o benem tudi o državnikih in o ideologijah, ki te norme uzakonijo. Pri tem ne gre pozabiti na proces militarizacije države, ki predstavlja fazo sekundarnega prehoda politike v državno ideologijo. Ko se to zgodi, je govoriti o demokraciji in demokratičnih vrednotah prepozno. V trenutku, ko slepo verjamemo zakonom izključevanja, ko ubogamo in se prilagajamo represiji države in državnih politikah, smo en korak bližje tiraniji. O preteklosti so nas navadili razmišljati v pretekliku, kot o izkušnjah, ki so pripadale drugim. Ko začnemo razmišljati o naših izkušnjah, o dogodkih in občutkih, ki izhajajo iz nemoči izključevanja,
stigmatizacije, odtujitve in uničenja osebne integritete posameznikov ter skupin, prehajamo iz polja preteklosti v čas sedanjosti. In žrtve, o katerih smo nekoč se učili iz učbenikov, postanejo besede, postanejo fotografije, postanejo imena in priimki iz naslovnic današnjih časopisov. Potvarjanje in zavajanje, diskreditacije in blatenje, tako retorike zastraševanja in sovražnega govora, postanejo del vsakdanjika in čez noč prijatelje, znance, tudi naše družinske člane začenjajo navajati z velikimi črkami kot nevarne, nepatriotske, psihično nestabilne, neslovenske, velikokrat tudi kot histerične in lažnive. Sovražni govor je predvsem v zadnjih dveh letih dobesedno preplavil naš prostor in širil se je hitreje kot bolezni in kot epidemije. In če smo za bolezni našli načine zaščite in omejevanja širjenja okužbe, tega nismo bili sposobni za reševanje vprašanj razslojenosti in delitve naše družbe. In to je grozno in to je zelo nevarno. Ker to je začetek vsega, kar se lahko razvije in o čemer smo se v preteklosti že učili. A nismo se veliko naučili. Preživeli koncentracijskih taborišč so še leta po vrnitvi domov sanjali o izkušnji in o dogodkih, ki so jih doživljenjsko zaznamovali. Ko je preživeli taboriščnik Primo Levi želel izdati svojo prvo knjigo spominov, Ali je to človek, so ga tedanje založbe zavrnile, češ, da je teh spominov na taborišča spisanih že preveč. Pisalo se je leto 1947, ko je Levi svojo knjižico spominov izdal pri mali domači založbi. In minilo je več kot 10 let, da je ponatis izšel v velikih nakladah. In če se iz vsega, kar smo v taboriščih izvedeli in se naučili do danes, obrnemo v čas izpred 70 let, se lahko vprašamo, ali je bilo teh spominov res dovolj, da se grozote ne bi več ponovile, da bi se kot družba iz tega nekaj naučili in da bi človek človeku postal človek in ne sovražnik. Potvarjanju, zanikovanju in splošni reviziji zgodovine se tudi v Sloveniji nismo znali izogniti. Še več. V zadnjem času so dogodki in simboli izkušnje koncentracijskih taborišč postali zelo lahkomiselno uporabljeni kot znaki simbola in upora proti sistemu zajezitve pandemije koronavirusa. To obsojamo in opominjamo, da se ni začelo z Auschwitzom in da se Auschwitz ni pojavil od nikoder. Začelo se je s tem, da smo jemali demokracijo kot samoumevno in smo dovolili, da so nam rušili javne inštitucije in svobodo govora in bili smo tiho. In ko so se začeli pojavljati simboli sovraštva po mestih in oskruniti spomeniki junakov druge svetovne vojne, smo spet bili tiho. In ko so demokratično izvoljeni predstavniki oblasti začeli javno zasmehovati in žaliti ljudi, smo tudi bili tiho. Ko so nas začeli učiti drugačnega tolmačenja preteklosti in razumevanja sedanjosti samo skozi retoriko vojnega stanja in obrambe našega, tudi takrat smo bili tiho. Nekje, nekoč se je začelo, ampak na nas je, da ohranimo spomin na preživele. Da nismo tiho, da pretrgamo molk in da dvignemo roko. Da aktivno raziskujemo in se upremo sistemom represije in vsem oblikam novodobnega fašizma. Ker slednje je med nami in samo na nas je, na nas, da zajezimo in izničimo njegovo širjenje.
da pretrgamo molk, da dvignemo roko in da zavzamemo aktivno družbeno vlogo. Da se borimo proti pozabi in proti konformizmu današnjega časa. Da smo ponosni državljani svoje države in obenem imamo toliko ljubezni v sebi, da svojimi dejanji podpiramo druge in ne obratno. Medsebojno spoštovanje, strpnost, svoboda in ljubezen do domovine. Tega nas je učila Sonja Vrščaj, neumorna borka za ohranjanje spomin preživelih in ponosna antifašistka. Sonja letošnje obeležitve dneva spomina na žrtve holokausta ni dočakala. A njena zgodba, njeni nauki, njen aktivizem, kot številnih pred njo, bodo z nami ostali. Ob 77. obletnici osvoboditve koncentracijskega taborišča Auschwitz-Birkenau in v spomin vsem ostalim koncentracijskim taboriščem, te predvsem še vsem preživelim, ki so med nami in se dogodka spominjajo njim in vsem, ki jih ni več med nami, posvečam današnji govor željo, da bomo kot družba ohranjali njihove vrednote, spomin in predvsem pogum. Slava jim. Bosa pojdiva, dekle ob sorej. Bosa pojdiva prek zemlje trpeče. Sredi razsanjanih češnjevih vej sežem ti nežno v dlani koprneče. Beli so češnje cvetovi. Temni, pretemni so talce v grobovi. Kakor ponosni galebi nad vodo, taki so pali za našo svobodo. Bosa pojdiva, dekle ob sorej. Bosa pojdiva med bele cvetove. V krilo nalomiva češnjevih vej, da jih ponesem na talce v grobove. Več tujini stav ne bom, spih tebi pokritim. Tam, kjer mi zipka tekla je, oj, tam bom srečon le. Tja, kjer izbral sem si dekle, tja vleče me srce. Pa nekoč poslednjo noč mi navček zadoni. Ko se bo preč, ko nikdar več ne bom odprl oči. Ne bo stezic, ne drobnih ptic, nič več jaz spel ne bom. Takrat bi rad poslednji krat objel svoj rodni Včasih se sprašujem, kateri je tisti najmočnejši psihološki proces, ki spreminja in poganja svet. Zgodovina kot učiteljica življenja nas vari pred negativnimi čustvi. Strahom, jezo, besom. Ravno strah. Strah pred nepoznanim. Strah pred drugačnostjo in strah pred negotovo prihodnostjo je bil v veliki meri tisti, ki je omogočil in olajševal holokaust. Ljudje se v strahu pred negotovo prihodnostjo in v strahu za lastno življenje
niso upali upreti znanilcem prepričanj, ki so vodila v največjo morijo 20. stoletja. Na drugi strani sodobni, pozitivno naravnani javni diskurs izpostavlja pomen ambicioznosti, sreče in ljubezni kot tistih čustev, ki nam bodo omogočila lepše in boljše življenje. Če pa se ponavke uzremo k tistim, ki so preživeli največje grozote, k tistim, ki so se izkazali kot psihološko najmočnejši, preživelim taboriščnikom, ugotovimo, da je najmočnejše čustvo upanje. Upanje, ki se skriva v vsakem cilju, ki si ga zastavimo, v vsakem smislu, v vsakih sanjah. Upanje, tista drobna luč, ki ves čas gori v srcih najmočnejših. Ljudje, prižgimo luč. Naj luč na ceste sije. Iz okna vsake hiše naj prek dežel in mej srebrno cesto riše in zlo iz src nam zbriše, da bomo šli po njej. Prižgimo luč, ljudje. Naj luč na ceste sije. Ljudje, prižgimo luč. Naj luč na ceste sije, za otroke naše male. Ko njihov bo ta svet, naj vrt jim bo, ne skale. Kot bil milijoni let. Prižgimo luč, ljudje. Naj luč na ceste sije. Ljudje, prižgimo luč. Naj luč na ceste sije. Prižgimo jo vsih hkrati, po celem svetu hkrati, da bodo, kdo ve odkot, utrojeni soldati in begunci domov spet našli pot. Prižgimo luč, ljudje, po celem svetu hkrati. Ljudje, prižgimo luč. Po celem svetu hkrati. Naj sveti kdo ve kam. Vsakdaj že plamen sveče pokaže pot do sreče. Človeku, ki je sam. Prižgimo luč, ljudje. Prižgimo luč, ljudje. Prižgimo luč, ljudje. Prižgimo luč, ljudje. Po celem svetu hkrati. Pozabi na nebesa, saj mi tako težko. Nikjer ni pekla, nad nami le nebo. Pozabi, da smo tukaj. Požvižgaj se na meje, ki nas ločujejo. Življenje naj bo sveto, brez vere in strahu.
misli, da otroci miru rastejo. Zdi se ti, da sanjač sem, a to vse je, kar imam. Ko se mi boš pridružil, svet bo eno, nihče sam. Pozabi na lastnino, pohleb, ki nas deli. Pomisli na sanjač sem, a to vse je, kar imam. Ko se mi boš pridružil, svet bo eno, nihče sam. Ko se mi boš pridružil, svet bo eno, nihče sam. Ni dovolj, da so resnice o taboriščih zapisane v knjigah. Knjige prepogosto stojijo na policah, saj je iz njih težko izluščiti bistvo in poiskati prave nauke v temačnih opisih taboriščnega življenja. Knjige prav tako ne moreš spraševati. Niti v njej ne moreš poiskati enake topline, kot jo seboj nosi živa priča. Žal pa se žive priče vse pogosteje poslavljajo od nas in tako se številni nauki, pogumnih in velikih ljudi ohranjajo zgolj v posnetem gradivu. Le upamo lahko, da dosežejo prihodnje generacije. Naj ne bo ta spomin na ta taborišča pozabljen. Zahvaljujemo se vam, da tako lepo skrbite za srednji spomin na te čase in kraje. Ne? In da bi še naprej mladim ljudem povedali, kako je treba imeti rad svojo domovino. Domovina, to je nekaj, kar je zlata beseda in ki smo jo vedno radi izgovarjali. Zato prosimo, imejte radi svojo domovino, tako kot smo imeli mi. Ne dovolite, da tisti, ki imajo sedaj moč, bi kakorkoli jo razprodali za ta umazan denar, zato ker bi mi dali vse življenje in če bi bilo treba še enkrat za to, da bi jo ohranili za vse večne čase. Imejte radi domovino, radi tako, kot smo jo imeli mi in ne bo propadla. Naj bo merilo za bogatstvo domovine, zadovoljstvo ljudi, prebivalcev, ne denar, milijarde in podobno. Bodite občutljivi za vsak prehud pohleb in sovraštvo, ker to se razbohoti v neznanske razmere vse do svojega viška, to je do vojne. Hvala vam lepa, da se nas spominjate. Hvala vam lepa za vse, kar boste še naredili za našo domovino. Pesem o tistih,
ki so drugačni, ki nosijo močen in samosvoj glas. Za tistimi ostajajo globoke stopinje, za njimi rodi drugačen se čas. Tisti, takšni, vsi jih poznamo, ki v sebi venomer nosijo smeh, ki ne trpijo laži in krivice in hodijo včasih po stranskih poteh. Takšni, ki gledajo zvezdne utrinke in čutijo, če je kdaj kdo na tleh, ki znajo v človeku najti svetlobo in jim nemir sije v očeh. Takšni so tisti, ki so baje čudni, ker ni jim pomembno zlato in oblast. Njim je le važno, da človek v sebi venomer nosi resnico in čast. Zaprem oči, zazdi se mi, da svet na dlani mi leži, ki je le moj. Čez noči vrata vsa pota tja gre do neba, tam je kot doma. Rekli bi, da vse je čudno. Rekli bi, svet se v drugo smer vrti. Nič za to, če vse je čudno. To je svet, ki ustvarjamo dni. Vsako noč v posteli, zvezdni prah me zaslepi, milijon so sanj po konci me. Kakšen svet zasitam si, kaj čaka nas v prihodnosti, milijon so sanj so dobrih ljudi. Milijon so sanj naj te zjutrom prebudi. Je živan in oblačen dan, je s preprekami obdan. Je skoraj se predam. Nasmihni se, vse bo šlo, sonce posijalo bo, priše mali sol. Rekli bi, da vse je čudno. Rekli bi, svet se v drugo smer vrti. Nič za to, če vse to je čudno. Svet v tem mnogo lepih je reči. Vsako noč v posteli, zvezdni prah me zaslepi, milijon srca po konci me drži. Nekaj še sveta svet na vsi, kaj čaka nas. Milijon so sanj za nas smejali dni. Milijon so sanj, tam prihodnost se rodi.